Na plenarnem zasedanju Evropskega parlamenta bomo razpravljali tudi o evropskem trgu z ogljikom v letu 2012. Naj spomnim, da smo v Evropski uniji sprejeli tako imenovane cilje 2020-2020, po katerih znižujemo izpuste ogljikovega dioksida tako na tržni kot tudi netržni način. Netržni pristop so razne subvencije in podpore določenim trajnostnim tehnologijam, predvsem obnovljivim virom energije in učinkoviti rabi energije. Tržni pristop pa je bil uveljavljen z tako imenovanim ETS sistemom, to je sistem trgovanja z ogljikom. Problem v tem sistemu pa se je pojavil zaradi tega, ker so cene dovolilnic za izpuste prenizke. Prenizke so pa zaradi več razlogov. Prvič je to, da je bilo zelo veliko razdeljenih dovolilnic, razdeljenih zastonj. Drugi razlog je kriza. Gospodarstvo je v krizi, proizvaja manj, zato povzroča nižje izpuste, manj izpustov in zaradi tega je seveda tudi povpraševanje po dovolilnicah manjše. Potem tretji razlog, pomemben razlog je tudi to, da se lahko v Evropski uniji in v evropskem sistemu delno upoštevajo tudi delno znižani izpusti, ki so jih proizvajalci povzročili v tretjih državah. In še zadnji razlog, ki ga bom omenila, je zagotovo zelo pomemben, to pa je naša izredno prepletena zakonodaja. Namreč energetika, ki je vključena v tržni mehanizem trgovanja z ogljikom, torej v ETS sistem, je hkrati tudi podvržena številnim subvencijam za obnovljive vire energije. In jasno je, da v takem primeru se potem seveda tržna cena ogljika znižuje. Doslej je Evropska komisija kot odgovor na vse te težave ponudila samo izvzetje določenega števila dovolilnic iz prodaje. To pa je seveda mnogo premalo, potrebne so strukturne spremembe. In o tem, kako to narediti in kaj narediti, bomo razpravljali v ponedeljek v Evropskem parlamentu. Sama menim, da je dosedanji sistem nižanja izpustov v Evropski uniji nesprejemljivo drag, cena je previsoka. To se odraža predvsem v visoki ceni energije in državljani tu pravzaprav dvakrat to občutijo. Prvič, ko plačujejo energijo, ki jo porabijo v svojih gospodinjstvih, drugo pa tudi, ker je gospodarstvo zato manj konkurenčno in posredno preko izgube delovnih mest. Mislim, da se moramo v Evropski uniji odločiti, ali želimo nižati izpuste predvsem na tržni ali netržni način. Po mojem moramo izbrati predvsem tržni način, netržni pristop pa seveda ponuditi za določeno potencialno dobre tehnologije, ki so blizu trgu, niso pa še dovolj zrele za trg, vendar pa moramo takšne subvencije omejiti tako časovno kot tudi po obsegu. Hkrati pa menim, da bi morali z določenimi strukturnimi spremembami okrepiti sedanji sistem trgovanja z ogljikom.